Prvi sedmi nič osem tož direkt, današnja tema predsedovanja Evropski uniji. Slovenija je zaključila predsedovanje Evropski uniji in kakšni so naši sklepi na podlagi opazovanj. V najbolj kritični instanci bi lahko dejali porazno. Porazno zakaj? Porazno zato, ker se to predsedovanje ni udejanjalo tam, kjer bi bilo najbolj potrebno. Udejanjalo se je predvsem na političnem področju, ki se je na to prenašalo na lokalno sceno, premalo se pa je udejanjalo na področju turizma. V primeru naše države, ki v tem trenutku v skupini teh političnih elit še ne pomeni toliko, da bi si lahko obetala kakšne pomembne odločitve oziroma da bi si lahko obetala biti snovalka kakšnih pomembnih odločitev, bi takšno šestmesečno obdobje bilo treba izkoristiti za promocijo države tudi izven političnih krogov. Ko natančno pomislimo, je v tem nam vidnem polju predsedovanje bilo najbolj zaznamovano s tem, da je takoj na začetku padel sum na to, da je Slovenija se strani ZDA podkupljena in vodena. To je bil nekako tisti madež, katerega se to predsedstvo ni moglo rešiti do samega zaključka. Vmes je bilo priznavanje Kosova, to je delikatna tema. Zdaj je vprašanje, kaj je bolje, si Srbijo narediti močno zaveznico za nadaljni razvoj na Balkanu, ali že tako dotolčene Srbe tvoriti v sovražno instanco. Jaz imam raje prijatelje kako sovražnike, torej to bo čas očitno pokazal, ali je Kosovo zelo velika napaka, katero bo treba skupaj držati s tako imenovanimi političnimi lepili, ali pa je mogoče res rešitev za balkansko krizo. Jaz sem za to, da bi Balkan spajali, ne razdruževali. Primer, katerega se spomnimo, so bila tudi opozorila s strani medijev, tisto znamenito posredovanje informacij skozi špranje pod vrati in zatem nekaj tednov nekakšno mrtvilo, tak kakor da smo bili državljanke in državljani ujeti v lastni državi, da gre med predsedovanjem za izkazovanje moči na zunaj, mi doma smo pa dejansko bili nekako pasivni del tega. Predsedovanje se je odvijalo iz letališča do kongresnega centra ter nazaj na letališče. Ena od optičnih zelo velikih napak predsedovanja Evropske unije je ta, da se je odvijalo nekako iz letališča v kongresni center in nazaj na letališče. In konstruktivni sklep v tož direkt po predsedovanju Slovenije Evropske unije je, vse in vsi skupaj, bodi si ali smo v politike ali nismo, se trudimo delovati in živeti v smeri, da Evropa ne bo tista, katera ropa. Bodi si ropa svet, bodi si ropa nas. Evropa naj ne ropa. Tož direkt, prvi sedmi nič osem, per arce domega.